Tokrat na Running with Altitude. Jaz nič ne vidim. Tudi jaz ne. Jaz čisto se je, čakaj. Jaz se moram ustaviti. Niti lahko, bi ste mu rekel. Ja, težko je biti tekač. Dež. Tako se je začel naš izlet na Črno na Koroškem. Tako vreme, da se psu ne da iti ven. Ali pač? Čak, jaz nič ne vidim. Tudi jaz ne. Jaz čisto se vidim, čakaj. Jaz se moram ustaviti. Kje smo? Prvičnega zaliva. Kje? Malo. Čakaj, jaz res nič ne vidim, čakaj. To se poučala, to se poučala. Čakaj, jaz tudi kamera nič ne vidim, ne pogledaj, koliko je kamera zrušena. Zelo. Ja, seveda, čakaj. Ugasni, opa. Zdaj imaš že tretjo leto, gledaj, skozi rudnik, pa veta, da se zarusil. Ja, le. Zdaj pa tekle, situacija je takšna, drage dame in gledalci. Tule smo nekoga našli. Evo ga. Tule smo nekoga našli, kateremu se dogaja sledeča situacija. Tekle vidimo, ko se zadeva masira. Zato, da ne bo nehal pešati mi in bo lahko do konca prišel do cilja. Dajte ga stisnem, da bo zajamral. Ne, jaz skus jamram, brez tega, da me nekdo stiska. Svankija, boš ti meni zaspal? Težko. Kakšni so občutki? Noge čutam. A noge čutiš, ok. Bolijo. Aha. Tudi prej so sicer, ampak zdaj drugače. Zdaj drugače. Aj jebim ti. Niti lahko, bi ste mu rekel. Ja, težko je biti tekač. Thank you.
Super je bilo. Aj, čekaj, daj, da spustajmo kepco. Hvala, hvala. Leži hrana. Paš kepca, kepca, kepca. Riste se je obleku, spreobleku, pomalcal. Tale starček nama je spizdu. Zatem, ko je govoril, ko ga bo ozalje pustila, ja? Ja, ja. Tako da je to ga bo drago koštalo. Ampak on še ne ve. Pa že tako.